Dejstvo je, da velike transformacije ali pa tudi male se vedno dogajajo, ko človek gre izven svojega okolja. Ne, če hočeš narediti poslovno rast, če želiš narediti poslovno rast, ali pa osebnostno rast, ne? A je to povezano? Včeraj sem stare zapiske pregledoval, ko časih si kaj zapisujem, pa sem na katerem predavanju, pa potem ne vem, a sem si jaz to izmislil, ali oni predavatelji rekel, ne? Recimo, tam ena stvar, ki piše, ne? Če imate preveč časa, pa ne veste, kam bi s časom, potem začnite delati na sebi, pa na svojem biznisu, pa boste videli, da vam bo naenkrat zmanjkalo časa. Nekaj, če delaš na sebi, ne? Potem ravno nimaš časa filozofirati v krogu življenja, se strinjate. Ja? No, za vsako poslovno rast in pa osebno rast je par dejavnikov pomembno. Ne? Ena je, da moraš iti izven svojega okolja. Če ne greš izven svojega okolja, v katerem živiš, boš težko naredil transformacijo ali pa preboj, ni važno, ali je na področju biznisa, osebnostnega razvoja, ali boš to naredil na področju financ, telesa, karkoli. Če človek hoče narediti transformacijo, se mora za en kratek trenutek odstraniti iz okolja, v katerem živiš. Zakaj mislite, da je to dobro? Ker dve največje težave ima človek po takih seminarjih. Kaj mislite, kira je prva? Vsaj jaz vidim, ko prideš nazaj. Ne? Vi ste danes prišli v enem stanju, odhajali boste v drugem stanju, transformacija se bo zgodila, adrenalina bo, plesa bo, veselja bo, vsega bo, smeha bo. In zdaj moraš tisto, kar si se tu naučil, pa kaj si napisal, najprej implementirati v svoje življenje, pa v svoj biznis. Se pravi, en izziv, ki ga ima vedno človek, je, da ko se kaj novega naučiš, kako to implementirati v svoje življenje, pa v svoj posel. Potem je pa še drugi večji izziv, ki ga pa marsikdo zanemarja, je pa ta, da moreš sebe implementirati s temi novimi navadami, pa načinom razmišljanja, pa s temi cilji v okolje, v katerem živiš. Se strinjate? Ker ni enostavno, ti lahko nove navade si zadaš, pa nove rituale, pa nove cilje napišeš, ampak potem priješ domov, pa padeš v staro okolje, v stare vzorce razmišljanja, v stare tiste ljudi, ki te tam obkrožajo, ki te ali ne, ali pa vzpodbujajo, in tisto je najtežji del. Tisto je najtežji del. Dokazano je, da so, ne vem, rakavi bolniki, ali pa še kakšni drugi bolniki, ozdraveli samo, ko so se spremenili okolje, v katerem so živeli. Pa ne zaradi tega, ker eno okolje je bilo bolj zdravo v smislu narave itd., ampak samo, da so šli iz tistega toksičnega okolja, v katerem so živeli, in vseh teh, bom rekel, sider, ki jih imajo v glavi, se zbudijo, vidijo to osebo, vidijo ono osebo, grejo tja, da je vse isto. Tam, ko se nekaj spremeni, se začne v glavi dogajati sprememba. Torej, vaš cilj je, da boste to, kar se boste tukaj naučili, implementirali v sebe, da boste to potem začeli živeti in seveda, da boste vi se dobro implementirali v okolje, zato ker, ko priješ navdušen nazaj, se hitro zgodi, da te kdo lahko malo spodbudi v napačno smer. Ne?